Как нам известно, в скором времени на Земле Кот вемо се бодо на Земли изгодиле велике катаклизме. Кие се бодо зачеле? То тежаво поскушамо решити. Поскушамо се погодити да се то не би изгодило. Жал нам е Кореја, Јапонска, сај там живија зело добри люди. Деламо все да се то не згоди. Kar ste rekli o Kitajski, je šokantno. Toda ali se lahko temu izognejo? Je mogoče kaj storiti, da se ti procesi obrnejo? Seveda, če bo Maitreya obiskal njihovo državo pred začetkom svetovnih kataklizem, bo Kitajska te usodi ušla. Ampak to za zdaj ni v njegovih načrtih, kolikor vemo. In v veliki meri je to odvisno od dogajanja v sami Kitajski. Ljudje so slepi, ker jim je potrošništvo zakrilo resnico. In če bodo ljudje s časoma lahko stopili čez svoj ponos, jih bo Maitreya zagotovo obiskal in postali bodo največja država na svetu. Pred glavnim stikom z ljudmi bo ustanovljena delegacija iz arabskih držav. Arabci bodo prvi, ki bodo prejeli najvišjo čast kot prvi obiskovalci Vamfima. Zakaj ravno Arabci? Ker so pravzaprav tisti, ki bodo podprli dogodke, ki prihajajo, spremembe, ki prihajajo v bližnji prihodnosti. In Arabci bodo tisti, ki bodo prepoznali tistega, ki je prišel. Bodo prvi izmed 10,000, o katerih je govoril največji prerok Muhammed. Je bil res prerok? Seveda je bil. Navsezadnje je največji med ljudmi. Indijo čakajo velike spremembe. To bo uspešna država s srečnimi ljudmi, ki ne bodo potrebovali ničesar. Ampak seveda, če prepoznajo svojega Kalki avatarja, če ga povabijo na obisk v Indijo in če sprejme njihovo povabilo in pride. No potem bo Kalki avatar lahko našel dobrega in zvestega sledilca in bližnjega prijatelja, ki bo Kalki avatarja lahko razveselil svojo skrbjo za ljudi. Toda zaenkrat ta prijatelj sploh ne ve, da mu je usojeno, da bo sam postal prijatelj Kalki avatarja. In tudi Indija bo edina država, ki bo dobila pravico gojiti pravo grozdje z Vamfima, katerega trto jim bodo prinesli Arabci, najbolj vredni od vsega človeštva, ki bodo imeli najvišjo čast obiskati Vamfim. Žana, ljudje sprašujejo, kakšna je prihodnost Afganistana? Afganistan bo čudovita država in tam bo vse v redu, ker v Afganistani živijo res dobri ljudje, utrjeni od žalosti, ki pa so ohranili svoje človečne. Toda na žalost Afganistan ne bo ena izmed prvih držav, ki se bo pridružila ustvarjalni družbi, a tudi zadnja ne bo. Žana, bi nam lahko povedala, katere jezike bodo ljudje govorili v prihodnosti? Celotno človeštvo bo govorilo en jezik in ta bo en za vse ljudi. Žana, kaj bi si želeli za vse človeštvo? Najbolj pomembno. Preživeti. Da bi preživeli v tem, kar prihaja.